Baje, da so par tednov nazaj pri enem od članov nam povedal, kjerem. Bile neke punce pred hišo, ki je šla mama ven in so slikale hišo, pa se smejale, pa neki. Tako da, to je malo mogoče. To je pa že kar malo scary. Kar malo scary, ja. Dobrodošli v novem pogovoru Metropolitan podcasta. Z vami sem Živa Avžner. A sta danes že popila prvo skodelico kave? Jaz sem jo uspel do 1/3, ker sem potem mogel iti na bus, zato da sem zdaj lahko tukaj. A tako pozno piješ kavo? Tako pozno se zbujam, ja. Kaj je bil včeraj, kak špil? Ne, v bistvu sem probal delati nekaj za faks in potem nisem nekaj uspel, sem se pa ob polnoči odločil harmonizirati določen znan posnetek, ki je nastal v zadnjem času. Kaj pa? Si gledala soočenja zadnje? No. Zmagoslavni padec. Ja, in to, kar se je prej zgodilo. Ja. Aha, in to si harmoniziral. Zanimivo. Ja, v bistvu sem sam neke zvoke skrbdal in polih. Pa sem špilo kitaro čas. Za tiste, ki ne vejo, o čem govori, lahko pogledajo na Instagram od Jana, pa bojo videli že par primerov dobrih. Hvala. Kaj pa ti, kup si s kavo? Jaz sem pa že 2. Aha. Tako da tudi glasbeniki ste na kofeinu, ne na kakih energijskih pijačih. Ja, meni je dosti slabo od energijskih pijač. Ja, meni so ogavne ponovno. A res? Ja. Kave pa čisto preveč pijem. Ja. Tako da po neprespani noči, ko imate koncert, se začne pol dan s kavo vedno ali? Praktično vedno, ja. S kozarcem vode mogoče najprej. V bistvu se tam okoli 10 še zadnja kava spije pred koncertom, po moje. Pa zjutraj. Tako da praktično ni toliko veliko časa vmes. V bistvu ni. Torej, za tiste, ko še ne poznajo, danes sta z mano Martin pa Jan iz zelo trenutno popularne skupine Joker Out. Tvoje besede, ampak hvala. Kako se spopadate s tem porastom popularnosti? Zdaj ste v bistvu kar naenkrat postali boom, vidimo vas v reklamah na televiziji, v različnih podcastih, intervjujih. Kak je občutek? Se mi zdi, da je bilo toliko postopoma vse skupaj se zgodilo, da nam je kar nekako navadno, kot če gledaš brata ali pa sestro, ki mu rasejo lasje, pa teta, ki ga ni videla en mesec, reče, koliko imaš dolge lase, recimo. Se mi zdi, da je taka situacija. Za nekoga, ki nas vidi bolj občasno, kar naenkrat vidi ta preskok, nam se pa zdi, da se skozi dogaja, oziroma vedno več, pa da pol nam je to kar nekako navaden. In tako, ni tako, da najprej hodiš v šolo in potem si kar naenkrat samo na intervjujih in take zadeve, ampak smo že v teh 5 letih smo se malo vzgojili v to rutino koncertov in medijske prepoznavnosti, da potem ta preskok res ni tako opazen, vsaj za nas. Vsaj za nas, ja. Ja, za nekoga, ki pa mogoče ni spremljamo, ne, pa kar naenkrat. Za kakšno teto. Ja. Kako bi pa opisala preostale 3 člane, pa mogoče drugega? Da je najprej preostale 3 člane. Najprej preostale 3 člane. Za Bojana. Ja, Zvezda. Bojan je Bojan, pač. Težko ga... Ena beseda, s katero bi ga opisala. Ena beseda bo. Ali pa en stavek. Jaz bi rekel Zvezda. Definitivno, ja. Se strinjam. Za Krisa bi rekla... Strasten? Kašen? Meni je on tak strasten. Strasten? Ja, tak... rad se strastno zavzema za... Za stvari? Ja. Karkoli dela s strastjo, to je res, ja. Lepo. Za Jureta bi rekla najbolj Čaga, ne, to sploh ni. Čaga je Jure, kdorkoli je bil na našem koncertu, bo tudi vedel. Zakaj? Zakaj je ta Čaga.
Namig za tiste, ki ne vejo. Namig je čaga. Tako, Tako, ne? tako je. Pa vidva Pa midva. sva je postala pretežek izziv. Težek izziv je, ja. Težek izziv je to opisovanje za eno besedo ali pa Ja. stavkom. Naj si ti tak gospod. Gospod. Ja. Težko pomislim na bolj uglajenega in well-spoken Lepo, hvala. gospoda Hvala. v svojem življenju. Jaz bi pa zate rekel, da si tak popoln hipsterski ljubljanski moški. Pa nisem iz Ljubljane. Vem, ampak tako. Ampak to hipster tudi. predstavljaš očitno. Tako če bi bil punca v Ljubljani, bi bil siguren zaljubljen v sebe. Če bi bila ti popolna hipsterska Ljubljančanka, Tako, bi bil bi bila siguren. popoln par. Ja, tako. To me zelo veseli, Martin. Ja. In iz vidika oblačenja in lepote izgleda, in pol iz vidika nekega razmišljanja filozofskega pa matematičnega. Pa tako. In glasbenega, seveda. Pa je kakšna stvar, ko vam gre tudi na živce drug na drugem? Glede na to, da preživite skupaj ogromno časa. Pa tudi prebrala sem, da ko ste vadili za vašo predstavitve prvega albuma, da ste se pa tudi kar malo pogrešali in da ste se po koncertu že klicali, kam greste. Pa če se ne motim, ste šli pa kar takoj na Bled. Še isti dan, ja. Pa pride kdaj do tega, da se greste na živce? Ja, siguren prije tudi do tega. Mislim se, če preživiš od 4 do 6 ur na dan, vsak dan s človekom, ne. Pa itak smo v nekem takem poslu, kjer pač gradimo nekaj, vsak ima neko svojo idejo in doskrat se tudi kaj pride do kakšnih razpoti, ne. Ampak se imamo radi. Ste kot ena družina. Ja. Ja, sigurno. Ena družina 5 močnih karakterjev, Še to. ki zna vsak pol vleči v svojo smer na trenutek. A ne? Ampak več časa stojimo skupaj, ko pa vlečemo na razen. No. Veliko večino časa, ja. Kako pa imate kaj razdeljena dela v bendu? Jaz igram kitaro, na primer. Ja. Ja, poleg tega, da igramo vsak svoj inštrument, je tako, v bistvu imamo zelo dobro razdeljen. Ne? Jan je social media manager. Tako da, če boste pisali na Instagram, na Joker Out ali pa kaj, Pa odpiše Jan. boste zelo verjetno od Jana dobili odgovor. Pa odpiše hitar? Se mi zdi, da kar ja. Ja. V roku 3 ur. To je kar dobro. Ja. To je kar rada. To je ful. Lahko dobiš to v 10 minutah. Če si Se srečneš. treba, ja. Tako. Pol Jure je tehnični del, vse obvlada, od špilov, kar rabimo, do nekih mešalnih miz, mikrofonov, svašta. Pol jaz pa Kris sva bolj nek ta biznis del, kar je tudi potreben, vedno več zadnje čase. Ja, itak. Bojan je pa tako nek overall se vklop v vsako od teh tematik, kadar je potrebno. Mogoče v tehniko najmanj, no, ampak. Je pa za pesmi, a ne? Kdo pa je tisti? Itak, glede ustvarjanja pa Vsaj glede osnove besedila in glasbe, ne. Ponovadi za to Bojan poskrbi. ostalo pa ustvarjamo skupaj. Torej, kako bi pa zgledal nek proces, ko vi napišete eno pesem? Tak, če gre ta po točkah. Se je dosti podoben. Ja, v bistvu Velikokrat. ponovadi ima vedno nekako si enako sledi zaporedje. Mislim, Bojan prinese akustično kitaro, tako se usede na kavč, prime kitaro, najprej ugotovi, iz katerega akorda je. Proba vsaj ene 10 Igral. akordov, Ja, se da spomni vidi, kjer je to prav. In pol tako, kaj sem že takrat? Aha, in pol ga popolno izvedena.
tako taborniška verzija, ampak... Ampak vsem se se da izluščati glavno sporočilo komada ponavadi. In potem glede na to njegovo interpretacijo pač ima vsak neko svojo vizijo v glavi, kako bi to lahko oplemenitil. Že ko prvič slišiš komad, se mi zdi, da sproti slišiš neke stvari. Tudi Bojan ponavadi pridem že s kakšno idejo, ne vem, slišal sem boben na tak način, ali pa sam glede vibe komada, a bo bolj temen, a bo vesel, a bo tako, na ta način. Pol se pa kar usedemo vsi skupaj in kar nekaj začnemo delati. Začnemo nekaj igrati in pol kar nastane. In pol kdaj se zgodi, da zelo hitro nastane kaj, se pa tudi zgodi, da po veliko poskusih nič ne nastane. Ali pa tako, ponavadi je na začetku nekaj postavimo, kar je zelo osnovno. In pol probavamo in se vedno vrnemo na začetek. Oziroma vedno, ko nekaj novega naredimo, rečemo, v bistvu je bilo bolj tisto, kar smo čistko posneli. Tako da zdaj za nov album imamo kar nekaj komadov, ki so nam dosti hitro ratali. Imamo pa eno pesem, ki mislimo, da bo najboljša, ampak še nismo niti blizu spravili skupaj. Mogoče glih za to, ko imate upanje, da bo najboljša, pa hočete izpiliti. Mogoče preveč razmišljamo. Tako ja, ponavadi ni dobro preveč komplicirati. Kjer ste pa najprej, da je bila takoj napisana? Tako od teh, ki so že zdane. Kaj še ne govorijo več o tem? Z tega še vedno delamo. Mislim, tega še vedno delamo. Do te verzije, ko igramo na... Ja, pa zdi se mi, da omamljeno telo je tako je nastalo. Omamljeno telo je sigurno, ja. Praktično je tako, kot smo ga naredili. V prvih vajah skoraj. Da. Praktično, ja. Osnovi. Ostalo je pa kar dosti premisleka zadnji. Pa je čisto vsaka pesem všeč čisto vsakmu članu? Ali kjero verjetno? Meni zaenkrat je. Ja. A ti kakšna prav ni? Ja, ena mi ni, no. Kjera? Nadej pa vej. Pa se ni izdana. Morda ne bo. Morda ne bo. Ja, sama. Ja. Sama, ja. Tako. No. Zakaj? Mislim, da tukaj delam antipromocijo svojim našim komadom. Ne. Ampak glasba je itak subjektivna, tako da. Meni je pa v redu sama, sam ne pravim, da je najboljši, mislim tako. Se mi da zaradi refrena. No ja, ampak ponavadi se jih tako zgodi, da iz ene take pesmi nastanejo 3 druge in pol ena pride na album. To sem pa že tudi nekaj slišala, da ste iz ene pesmi jih naredili pol več. Kako se lahko to sploh naredi? To je ena izmed, ne? To je ena izmed, to je ena izmed verzij v bistvu, te ta prve. Okay. Ampak temu mi rečemo samo inspiracija. Pa se mi zdi, da dobro opiše. Ja. Ampak tako je, neka pesem je, ki nam ni toliko všeč in pol probamo narediti boljši in ponavadi se pol gre čisto v drugo smer. In tako nastanejo pol te nove različice. Ja, tako je tudi dopamin recimo. Tako je dopamin nastal, ja. Aha. Okay. Pa Bele sanje. Pa Bele sanje, ja. A so Bele sanje pa dopamin isti komad? Ne. Ne, Bele sanje so bile, kaj bi že ta komad? Ples. To je pa to... Bele sanje so druga verzija, torej Same. Ples je osnovni komad, Ples v temi, če kakšen fan posluša na že dolg časa bo vedel. To je bil komad, ki smo igrali pred 3-4 leti, ne? Aha. Ja, že dolgo nismo igrali, ja, res. Morda pred covidom še kdaj. No, ta komad je imel 4 verzije, po moje. Zna biti. In 2 od teh sta, ena je Bele sanje, kaj na albumu, ena je pa ta sama. Pa tudi vse, kar vem, je to, a ni? Ali ne? Ne, vse, kar vem, je pa drugom. Okay. To je pa samostojna vlastna ideja. Zaenkrat še, no tako. Wow. Malo ste si zakomplicirali. Ja, naši komadi so kakor bazilika, veš, kaj jo odrežeš in pol daš v nov lonček in pol ta sama raste. Sama inspiracija. Koliko pesmi pa lahko pričakujemo na novem albumu? Omejili smo se na 10. Ja, omejili smo se na 10, ker tudi mi mislimo, da je 10 dolžina albuma, da je poslušljivo. Da prava. Ja, tako da je. Materijala je pa več? Ja, končno, ker prejšnji album ga ni bilo. A res?
Ste bili že na tesnem? Ja. Zato smo mogli pa razcepiti par komadov, da smo jih dobili dovolj. Tako nekako, ja. Zdi se mi pa, da vsako stvar, ko jo izdate, je vsa dovršena. Tudi videospoti se mi zdijo tak, a ste mogoče perfekcionisti ali... Ne vem, zdi se mi, da se res, če se lotite. Tudi ta reklama, ki ste jo, oziroma promocija, ki ste jo delali za križanke, je bila premišljena, dobro posneta. Perfekcionisti je v bistvu ja, ne. Mislim, nočemo delati stvari na polno. Ja, karkoli delamo do konca. Probamo pa sploh glede marketinga, recimo teh videotov za križanke pa to. Se vedno spomniti nekaj, kar v bistvu ni direktno marketing, ne? Ampak je neka vsebina... Na drugačen način. Ja, neka vsebina, ki je marketing, ampak v bistvu ni, no. Ja. Tako nekako, ne. Sprav ni tako. Živijo, mi smo skupina Joker Out in septembra imamo v križankah koncert, pridite, lepo bo. Tako recimo, ja. To je drugo, kot če... Ne. Se delamo sex hotline. Ja, ali pa... Ja, to si lahko pogledajo gledalci, poslušalci na Instagramu. Ja. Več delov. Ampak nasploh se mi zdi, da gre cel ta marketinški segment v to smer, ne, na socialnih medijih, da ni nekih direktnih reklam, ampak nek content, kjer je v ozadju pol neka reklama. Tako da se mi zdi to najboljša. Ja, to tudi bolj privlači, ne? Ja, mislim, tako bolj naravno je, no. Pa če dejansko... Ja, se je. Dejansko. Hotline. Se li za to. Ja, ne, naravno je. Naravne habitatov. Ne, naravno je iz vidika, kaj se objavlja na socialno mrežo. Če scrollaš po našem Instagramu, ti bo to normalno, če bi pa tam kar naenkrat bil bam, križanke, ne vem kaj. Ja. Pa še to bi bil mogoče dober content, ampak če bi bil pa znam tako slika, križe, tako na to fora. Tako, mislim, zihar je boljša reklama nekaj, kar si folk želi gledati. Tako, ja, tako. Kot da jim je sam usiljeno, ne? To je. Zaradi te vaše promocije, kaj več oboževalk dvignali slušalko pa poklicali? Ja, mislim, da so se karte dejansko zaradi tega tudi ful dobro prodajale. Ker smo s temi videoti ful enega dosega dobili na socialnih omrežjih. Zelo veliko ljudi je dal na storije, hvala vsem. Pa hvala vsem, ki ste kupili karte. Tako da sigurno je pomaga. Kakšne so pa drugačne izkušnje z oboževalkami? Mislim, da to zanimajo vsega. Drugače res ful pozitivne. Večinoma. A se javijo, pozitivno. A upajo pisati, počakati po koncertu? Koliko je zdaj to v teh časih? Mislim, glede na to, da jaz ponavadi odgovarjam na sporočila na Instagramu. Mogoče so zame sam pozitivne, ker lahko potrdim, da nas imajo kar radi. Ja, tudi tako. Doskrat se sam tako hoče malo pogovarjati ljudje. In tako napišejo, kako si. Pa jaz, mi smo super. Kako si ti? Kako si ti, ja, ono. Tako da, ja, imamo tudi tako, komuniciramo, no. Ampak tudi drugače imamo to mentaliteto, da se slikamo z vsemi po koncertu, kakor pač jih bo, no. Pač zaradi fanov smo, kjer smo, ne. Tako da smo ful hvaležni za čisto vsakega. Je tako. Sej, kaj, mislim, kaj sploh je muzika brez poslušalca, ne? Mislim, tudi je, ne? Tudi je. Ja, ampak mu dajo pač to, da folk posluša, pa rad spremlja, zihar da te nagradino kot izvajalca. Ja, to boste vi še najboljše vedeli, ne? Ja, ampak tako je v bistvu, nagradite kot izvajalca, ampak ni pa bolj to, če slučajno tako izpadali, da bi delali muziko zaradi. Ne. Ali pa da bi razmišljali v komadu, pa rekli, ok, to bojo naši fani hoteli poslušati ali pa nekaj, ne. Ampak je pa dobro, ko poslušajo. Tako. Pa kupijo CD, pa zdaj ste ploščo dali ven. Tako je. Pa video spot.
Pa videospot. Je to itak. Sam kaj pa kakšna taka neprijetna izkušnja je že tudi bila? Neprijetna. Sigurno je bila kakšna, ampak jaz se zdaj direktno ne spomnim. Tudi jaz ne. Kaj tako... Kakšno creepy sporočilce, no, morda kdaj. Kaj, preveč vsiljivo? Baje, da so par tednov nazaj pri enem od članov nam povedal, kjerem. Bile neke punce pred hišo, ki je šla mama ven in so slikale hišo, pa se smejale, pa neki. Tako da, to je malo mogoče. To je pa že kar malo scary. Kar malo scary, ja. Boga mami. To bi bila v šoku. Prosim, ne stalkati naših staršev. Ja, tako je. Vsaj to ne. Lahko ne stalkate na Instagramu ali pa v javnem življenju. Ja. Kaj pa pristopijo kdaj na ulici do vas? Ja. Itak, jaz pa Jure sva šla zadnjič malo žurat in nisva ostala neslikana. Ne, ampak je lepo. Mogoče v takem stanju, da ne bi hotel biti slikan. Bi bilo boljše, če bi na začetku večera slikali. Ja. Ampak meni je dobro na žurih. Tako, poleg slikanja so v bistvu naši vrstniki na žurih, če hodimo nekam ven in se dostikrat pol družimo vlog s fani in je ful uredno. Ni tega. Ni samo to, da se folk slika, pa. Ampak tako dejansko se da tudi požurati kdaj s kom, ki ga na novo spoznaš. In pa prije še vaša pesem na zvočnike in pa skupaj pojete. A si kdaj pel naš komad v javnosti? A tako na žuru? Ja. Spet tako, malo razprostirano. Ne, nisem. Nisi? No, mogoče v cirkusu enkrat. Ker sem bil enkrat v cirkusu zadnje pol leta in je bil pa ta komad. Jaz še nisem bil v cirkusu. No. Sploh? Sploh pa moraš iti, da boš lahko pel naše komade. Res? Zanimivo. Se sem rekel popoln ljubljanski hipster. Ja, vidim, ja. To te naredi bolj popolnega. Ja, definitivno. Jaz bi to rekel, no, v očeh popolne ljubljanske hipsterke. Tako nekako, ja. Kaj pa doma si kdaj zavrtita svoj album? Jaz sem si nazadnje zdaj ploščo. Dober, ja. Jaz sem si ga enkrat med vožnjo. In sem zelo živo. Prav res, prav. Ti je bilo všeč, kar si slišal? Super mi je bilo. Tako, navdušen sem bil v bistvu nad materialom. Ja, mislim, ponovadi tako sam na koncertu poslušam svoje komade, ne. Pa jih dejansko ne poslušaš, a ne? Ja, mislim, jih ne, ampak drugo je. Ja. Nisi na take stvari osredotočen, ko so poslušalci. Ja, pa igrati moraš vsaj. Ja, pa moraš komunicirati, pa moraš gledati folk, ne. Ampak ja, enkrat sem si pa res prav zavrtel in sem bil tako, poslušam, vem, da greš. Sem razmišljal, koliko od komad. Res dober komad. A pa je ta najljubši? Ja, mi je. Kaj pa tvoj? Tudi? Kaj pa od ostalih članov? Mislim, da Jure preče Metulje, ne? Ja. Kaj prav Križ že? Križ je včasih rekel Golan. Ja, vem, da je rekel. Zaprav dopamin, ne, zato ker je njegov, pa zato ker je zaradi tega največja navezanost nam. Najbrž, ja. Bojan... Tudi Gola, po moje. Čeprav Metulje je tudi omenil. Tako no, te neke... Vem, da greš Gola, Metulje v bistvu, pa dopamin. Tu nekje se vrtimo. Ja. Čeprav meni so vsi dostno. Kjer komad ti je pa najbolj v redu? A to meni najmanj? Ne, tako najbolj ok. Ne tako, da ti ni ne všeč, pa ni ti tako ful všeč, ampak ti je tako najbolj ok. Vse, kar vem, sam ni na albumu. In zakaj pa ni? Sej bo na drugem, najbrž.
Ampak moramo ga še narediti, tako da nam bo. Ja. Takrat bo fiks dober. Nekaj časa. Takrat bo že skoraj najljubši, v bistvu, bi rekel. Ne? Ja, zna biti. Čaka, to je ko smo rekli, da ima potencial, ampak se skozi vračate. Ne, to je pa, to pa drug. To je pa zdaj še en. Aha, ok. Se v bistvu vsi te komadi, ki jih imamo zdaj narejeni, ki so demoti, imajo potencial, ampak niso pa še niti blizu tam, kjer morajo biti. Ampak bojo pa. Žal, bojo. Kaj pa gramofon imate vsi? Bojan ga ima. Jaz ga imam tudi. Pa si še nisi plošče zavrtel? Ne, zato ker malo dvomim v svojo trenutno iglo in močno, da bi poškodovala plošče. Ok. To je v bistvu edini razlog. So pa lepe plošče. Obe, da dobro zvenijo. Dobro zvenijo. Dobro zvenijo. Res dobro zvenijo. Roza so za tiste, ko ne vejo, ne? So. Zakaj? A zakaj so roza? Ja. Zato, ker ful lepo paše k barvni schemi ovitka. In zato, ker je cel prvi album Umazane misli s tako rozasto, vijolično barvo. Bi jaz pomislil bi na njo, no, ko poslušam album. Tako da zato v bistvu. Imam pa jaz 3 črne, ne, imaš ti eno črno tudi doma? Jaz imam eno črno, no? Ne, 3 črne smo dobili poslušati za prototipe, da smo testirali, če vse je v redu. Tako da obstajajo 3 Collector's Edition črne, sam ne na prodaj. Ja, ne, res je hudo, veš, kar neko tako rozo srce, tako vam ga potegneš. Ne, te plate so res dobra stvar, taka za fana. Jaz, ko sem jaz fan in odpiram plato od drugih izvajalcev, je res tak dober feeling. A ste se za to odločili, pa, da greste v to? Ja, sigurno. Mislim, hoteli smo jo imeti. No, se je na Valje itak bil, ne? So bile takoj razprodane? Ja, bile so v manj kaj eni uri razprodane. Ja. Bravo. Tako da, hvala vsem spet. Kako se pa kaj soočate s kritikami? Jih je kaj, koliko jih dojemate? Ful je kritik. V negativnih, ali kaj? Ja, mislim ful. Ni jih ful, ampak tako, jih je nekaj, da jih opazimo na, ne vem, portalih, kot so 24 ur. Aha. Predvsem to, ja. Predvsem tam, no. Ampak, pa na YouTubeu tudi kakšna. Ne upajo se nam uživo povedati zaradi očitnih razlogov. No, sej tam so verjetno kaki Janezi, pa Metke 24 ali pa kaj takega. Ma ne, to je folk ono. Ne, so imena. Pseudonimom, ne vem, neka Cvetača 348, ne. Recimo, ja. In upam, da vas Cvetača ne prizadane. Ne. Vsej večina komentarjev je na temo, da nismo pravi rock'n'roll. Aha, ok. Ali pa da koga to sploh zanima. Ali pa koga sploh zanima članek o nas. Ampak to, da nismo pravi rock'n'roll, ampak mi nikoli nismo rekli, da smo. Mi smo šagadelik rock'n'roll in to je to. Ja. Pa to nam noben ne more reči, da nismo. No, dej, ko Ti zdaj. da boš rekel, da nismo šagadelik. Mi sami sebe definiramo. Ja. No, dej ta razložiti še malo to zgodbo za tiste, ko mogoče ne vejo. Kako ste sploh prišli do tega? Ja, to je neka beseda, ki izvira iz trilogije. Je trilogija? Iz trilogije filmov Austina Powersa, ne? In on nekako uteleša to šagadelik čustvo, vibe, ne? In ta mojo, ne? Ja, in mi ob ustvarjanju naših komadov in ob poslušanju nekako ta feeling povzemamo. Enkapsuliramo. In kak feeling? Kak feeling je to, če bi ga mogla opisati z drugimi besedami? Bo zaplesala, ma? Plešemo sam na odru. Ja. Zrite. Tako, levo, desno. Levo, desno. Ne, kakšen feeling je to? Je, baby, je, ga najboljš opiše. Ja. Tako nek energičen, mladostniški, ampak
no, ne mladostniški z vidika sam za mlade, ampak tako, da se počutiš mladega. Umazano misleč, ne? Umazano misleč. Aha. Ja, tako. Umazano misleča enkapsulacija. Tako. To je v bistvu slovenski prevod šagadalizma, uradni. Bo dala na Wikipedijo. Ne. Ja, bravo. Da ja, v bistvu pa tisti komentarji niso glih na mesto, a ne? Če res v bistvu ni vaš point, da bi delali rock'n'roll. Ja, mislim, mi radi igramo kitare, pa nekaj ustvarjamo z njimi. Ni pa, da bi rekli, hočemo ustvarjati rock'n'roll, ali pa hočemo metal, ali pa hočemo nekaj, ampak tako. Nek približek. Mislim, približuje se siguren rock Bolj temu, glasbi, a ne, že sam zato, ker je pač kitarska glasba. Ampak najbližje smo nekmu Brit rocku, po mojem. Brit pop rocku od 2006 naprej, morda, ali pa še da. Ja, verjetno res. Mislim, ja, nismo veliko ljudi vidi dve kitari na odru, pa pričakuje, da bo slišal Guns N' Roses, ne, ampak inštrumenti, ki jih igramo, so sposobni ustvariti marsikakšne zvoke in probamo raziskovati tudi malo nove prostore tega. Tudi če to na prvo poslušanje ni očitno. Ja. Ja. Tudi če se vam zdi, da delamo glasbo, ki vam ni všeč, se motite. Zakaj? Se jim lahko ni všeč. Ne, mogoče Martin. Po definiciji šagadelik rock'n'rolla. Ja. Po definiciji. Po tretjem aksiomu. Po tretjem aksiomu šagadelik rock'n'rolla ti ne more biti nevšeč. Ja. Ne, pa da je lahko. Ne. Ampak ja, Ne, tako. doskrat je ta komentar. Mislim tako, se mi zdi, da je to v zadnji. Pričakoval sem Guns N' Roses, dobil sem pop komad s kitarami in sem užaljen. Ali nekaj tako. Še kak komentar, ko se ga spomnite? Tak. Da koliko plačujemo medijem, Aha. da nas imajo pač te naše članke, pa to. Ta je dost. Te plačava kasneje. Pa s kartico, če no. La. Ne, pa kaj sem hotel reči? Pozabil sem zdaj. Mislim, veliko draguljev je. No. A ja, smo imeli... kar pa je. Sorry, zdaj so se malo zapletla. Spomnil sem se pol, kaj bom povedal. Ok. Si mislil reči, da smo imeli že idejo, da bi naredili kakor, poznaš te celebrities, read me in tweets, ne? Ne, da bi v bistvu imeli mi, kao Ja, Joker out dajte. reads, mi Prosim, 24 ur komentarji. Ali pa min komentarji. Ja, Vaši dragulčki. naši dragoški, ja. To bi bilo kar dobro. Kaj si ti spomnil? Točno to. Točno to. Dejte narediti to. Tako da, ja, moramo enkrat to narediti, zabavanje. Ja, to bi bilo ful dobro. Čeprav zadnje čase je malo manj teh negativnih 24 ur komentarjev, kar sem gledal. Ker sem šel prejšnjič prav iskat, da bi nekomu pokazal te zabavne komentarje in jih ni bilo toliko veliko, kot sem Kaj, brišno? mislil. Ne, samo na teh zadnjih člankih, po mojem. Aha. Je pa doskrat tudi to sem hvaležen tem cvetačam 345 in to. 348. 348, da se doskrat tudi borijo pol za nas v komentarjih. A res? Ja. Tako da hvala vsem tem cvetačam. Torej, kaj, se jim obrne vmes ali kaj? Ne, mislim, nekdo napiše Drugi nek ljudje negativen so, in potem en drug uporabnik na zbrani. Ok. Tako. Ja. Pa verjamem, da je to starejša publika, ne vem, če mladi to komentirajo na teh portalih. Morda pa, no. Mogoče. Morda pa. Nikoli ne veš, da se skriva za cvetačo. Točno 3-4. Zdaj pa imam za vaju, za zaključek, ena taka, rečemo kratka vprašanja. Pa dajmo kar. Kaj bi igrala, če ne bi igrala kitare? Saks. Ja? Ali pa klavir, oboje. Toki hud inštrument. Jaz, če bi izbral, bi tudi saks izbral. Ampak sem pa skoraj tubo igral. O, Kot otrok. Hudo. Skoraj tubo. Tega pa nisem vedel.
Zelo blizu je bilo že. Za Kavanici. Ne vem, ne spomnim se, ne vem zakaj, spomnim se pa, da sem šel z očetom na nek ta koncert, ki je bil narejen za otroke, ki ne vejo, čez kaj bi igrali. In je prav vsaka pesem imela en inštrument izpostavljen. In tam takrat vem, da sem tubo gledal. Ampak Si videl tako tubo in si videl tako, shit, to sem jaz. To je to. Še je čas. Ja, sej sem na podobnem inštrumentu na kitari. Ja. Neki nizki registri so za tebe. Mogoče pa tubo igram v Križankah. Pač. Ne, komado. Sploh ni nemogoče. To je bilo dosti dobro, drugače. Pa je saks. Ja. Pa še igra kdo od drugih članov, kaj drugega? Bojan se lik začel klavir učiti. Aha. Prav tako, da hodi na ure klavirja. Jan kar dosti prčka po klavirskih tipkah. Probavam. Ja. Jure tudi zna, še na akord prijeti na kitari. Tako po taborniško. Pa ti tudi navadno kitaro. Ja, znaš? ja. Kris? Bojan dosti dobro bobne igra še to. Bojan tudi igra bobne, Ja. ja. Bojan solidno igra bobne. Kris pa... Kris bi lahko kakšno violino prejel mogoče. Ga bomo usmerjali, ja. Ok, Križanke, Stožice. A to je vprašanje? Z bratom Vsaj Vrtajeno. komentar. Kaj? Je to moraš zdaj komentirati, ali kaj? Ali pa z Brateno. A ja, zbrat zakaj? A kaj nam je bolj všeč? Sem upala, da bo težko, glede na to, da ste skozi govorili Križanke, pol so pa še Stožice na vrsti. Ja, sej so, ne? Ja. To je plan, morda zelo ambiciozen. Mislim, sigurno, definitivno, definitivno ja. zelo ambiciozen, definitivno. Uresničljivost je pa druga, ne? Ja. Ampak Križanke bojo uresničene Ja. in bojo spektakel oziroma gledališče. Mogoče celo vidimo Martina na tubi. Morda. Stožice pa... Vsi v Stožicah smo še igrali parkrat, ne? Dvakrat smo že igrali v Stožicah. A si celo trikrat? Jaz sem trikrat. S kom si že ti igral še? Sem bil še gost para Fat Butlers. Butlers, ja. Tak precej nenavadne izkušnje so te Stožice, se mi zdi. Zakaj? Za izvajalca. Tako res je morje. Res je veliko ljudi. Pa ko stojiš v dvorani, je ta ogromna dvorana res velika. Ampak se mi zdi, da je, mislim, podoben. Ja, podoben feeling je bil, ko smo igrali pa na Na kongresnem? na Kongresnem trgu. Je bilo pa tudi, se mi zdi, da nekih 4000 ljudi takrat. In zdaj ena fotka in je tudi morje ljudi. Tisto je bilo tudi morje, ja. Ja. Sam Stožice so pa 10 plus. Ja. Tako da to je pa res veliko. 1000, Ja, ne ja. 10 ljudi. 10 000 plus. Ja. Ne vem, jaz ne bi mogel nič izbrati. Križanke so še vedno Križanke. Pa Stožice so tudi še vedno Stožice, ne? Ja. Tako da... Ne, vama bo oboje. Tako je. Boje, ja. Lahko se bo vsak za eno odločil. Ljudski vrt. A obstaja kak citat, ki opisuje vajno življenje? Kaj je erotika in način življenja? Erotika je način življenja. Ne, mislim, jaz se ga ne znam zdaj spomniti. Imam pa enega, ki bi se ga rad držal. Ful mi je všeč. Se mi zdi, da je kitajski. In sicer čas, da... Najboljši čas za posaditi drevo je bil, ne vem, 10 let nazaj. 10 let nazaj ali pa par tednov nazaj ali pa kakorkoli. Drugi Najboljši čas je pa zdaj. Tako da probam se ga držati. Neuspešno vedno, ampak tako. Ja, Martin, najboljši čas za začeti igrati tubo je bil 10 let nazaj. Točno to, Ampak drugi najboljši je pa zdaj. To kar dobro. Meni to res všeč. Imaš še ti kaj takega v rokavu? Ja, erotika je način življenja. To je citat, ki me zaznamuje.
Ok, pol pa, kaj pravijo o vama ljudje, ki vas zelo dobro poznajo? Se mi da drugega. Ja. Dobro poznajo. To moramo zdaj zase povedati. Ja. To je ta fora, najkrat smo na eni delavnici, pa je bila dobra igra, da je bila ena slika na dol obrnjena in si jo mogel pogledati in je bila gor ena oseba in si mogel dobre lastnosti od te osebe povedati in pa je šlo to v krogu. Pa vsi so imeli isto sliko, ampak pol, ko si dobil sliko, je bilo v bistvu ogledalo in si mogel sam pozitivne lastnosti vse povedati. Tako dober workshop. Ja, ljudje o meni pravijo, da sem popoln hipotetični moški. Ne vem, kaj pravijo ljudje o meni. Ne pogovarjam se z njimi. Pogosto. Razen z oboževalci. Razen z oboževalci, ki niste imamo zdaj. To pa. Ne vem, o meni rečejo po moje, da sem zanesljiv, pa resen, pa prijazen, pa da lahko kdaj dost govorim. Lepo brat. Kaj pa? Lepo brat. Lepo brat. Ne vem, če je to beseda uradna, ampak sem si jo zdaj izmislil. Kaj je to? Da imaš lepo brada. Lepo brat. Lepo bradat. Ja, ampak z malo strnjem. To definitivno bolj pripada tebi. Hvala, Martin. Ja. Sem ga pripeljala samo zato, da si laskava drug. Jaz gleda tak, ja. Lepo. Kaj pa sta hotela postati, ko sta bila otroka? Mislim, ne vem, če sem imel kakšno toliko močno željo kot potem, ko sem začel igrati kitaro, to, da bi pač bil glasbenik. Ampak sem treniral tako različne športe v mladosti. Tako da mogoče sem hotel biti kakšen nogometaš ali košarkaš na začetku. To je to. Hotel sem biti srečen. In si to tudi postavil? Čist happy podcast. Delam na tem. Jaz pa... Mene je vesolje vedno ful fasciniralo. Še zdaj me pa mi daje eksistencialne krize. Jaz sem imel eno kot uro pa pol nazaj. A res? Ja. Pa prejšnji so imeli z Jano mene 2 uri eksistencialno krizo po enem koncertu. Ja. To je dosti zabaven. Ampak to tudi moja nona, torej babi iz Nove Gorice, je vedno rekla, da bom astronaut. Tako da žal zdaj nosim očala, pa ne morem biti. Drugače pa bil sigurno. Bi pa šel vesoljem takoj. Če mi rečejo, jutri greš lahko na polet, bi šel takoj. Ful bi ti rad rekel to, ampak žal nimam teh moči, da bi ti to omogočil. Ali pa ti že vam. Kdorkoli bo imel tako +1 na raketi, tako je. Se Martin priporoča. Te vzamemo kot +1. Hvala.